Ob prelomu 17. in 18. stoletja se je Ljubljana razvila v pomemben kulturni center. Na željo naročnikov je bilo predelanih oziroma prenovljenih veliko cerkva v novem duhu stilu italijanskega baroka. Arhitekturna dela v cerkvi se pričnejo leta 1701. Med leti 1705 in 1706 je Giulio Quaglio, umetnik iz Laina v dolini Intelvi, poslikal strop ladje. Z igro naslikanih okvirjev je poslikavo razdelil, tako da je v centralnem delu prikazana apoteoza svetega Nikolaja in na obeh straneh preganjanje kristijanov pod cesarjema Dioklecijanom in Maximilijanom. Stolnica, sezidena po načrtih arhitekta Andreja Poca, je zamenjala staro cerkev v katedralo, ki ni več zadostovala potrebam prebivalstva. Obsežen in kompleksen načrt in ogledna pozicija sta stolnici pripomogla k temu, da je že od samega začetka postala predmet študij ter vzdrževalnih del, restauratorskih posegov, ki so večinoma dokumentirani. Projekt obnove poslikave v stolnici je vključeval tudi izčrpno grafično, foto in video dokumentacijo. S pridobljenimi podatki se je izdelal planimetričen in trodimenzionalen model. Model je služil za natančno dokumentiranje stanja poslikav, za označevanje pozicij odzetih vzorcev in za lociranje vseh naslednjih faz posega. Prvi sklop preiskav, izvedenih na arhitekturnih elementih ladijskega oboka, je predvidel meritve premikov na razpokah, monitoring stanja barne plasti, fotogrametrijo, termografijo, s katero so se takoj pokazala mesta, ki so bila podvržena delovanju kondenzne vlage, ter mesta, kjer je prihajalo do izpiranja, endoskopijo, ki je pokazala, da je polnilo v razpokah preperelo in slabo vezano nazidane elemente, georadar za določitev debeline oboka in statičnost strukture. Drugi sklop preiskav je obsegal odzem vzorcev, pripravo prečnih presekov, optično mikroskopijo, elektronsko mikroskopijo, infrardečo spektrofotometrijo, difrakcijo z X žarki. Največ poškodb smo opazili na mestih, kjer je kot posledica arhitekturnih poškodb prihajalo do vnosa meteorne vode. Najhujše poškodbe posameznih poslikanih površin so se pojavljale v obliki luščenja barvne plasti, pulverizacije in podmehurjenosti, nastale zaradi ali dolgotrajne vlage, ki je delovala destruktivno na plasti ometov in barv, delovanja mikroorganizmov, procesov izsoljevanja. Nujnost posega na teh delih je zahtevala izbiro številnih postopkov utrjevanja, kajti vsakršen drug poseg bi neizogibno povzročil izgubo fragmentov in lusk barne plasti, ki so dobesedno visele s stropa. Ena najbolj opaznih barvnih sprememb je bila tista vezana na oksidacijo rdečega pigmenta, to je cinobra, s katerim so naslikani detajli na obrazih in na inkarnatu.
poškodbe v obliki razpok, ki se na poslikavi pojavljajo z različno intenziteto, od skoraj neopaznih, bolj globokih pa vse do širokih centralnih razpok, ki so potekale vzdolžno na temenu oboka in so nastale predvsem kot posledica naravnega krčenja in širjenja materialov, smo sanirali tako, da smo vse manjše in večje razpoke zapolnili zapnenimi maltami z dodatkom hidravličnega apna. Za odstopajoče dele smo uporabili posebno malto, ki ne vsebuje soli. Celotno površino poslikav je prekrival debelejši, različno oprijet sloj površinsko naložene nečistoče v obliki saje in drugih prašnih delcev. Barvna plast je bila enakomerno potemnjena, kar ni značilno za preostala dela istega avtorja. Naravoslovne raziskave so potrdile pojavnost ciklusov sulfatizacije na vseh odzetih vzorcih ter prisotnost beljakovinske snovi kazeina, katerega so uporabili med predhodnimi restauratorskimi posegi za utrjevanje. Z namenom, da bi odstranili oziroma vsaj stanjšali plast površinsko naložene nečistoče, to je saj in prahu, smo najprej čistili z mehkimi čopiči in kasneje z gobicami višab, da bi odstranili plast beljakovinskega izvora, ki je onemogočala korekten pogled na poslikavo, in ustavili sulfatizacijo, prisotno na povrhnici barvne plasti, smo izvedli vrsto preizkusov čiščenja z uporabo različnih reagentov. Uporabili smo naslednje: vodo, ionsko izmenjevalne smole, amonijev karbonat in bikarbonat skupaj z različnimi nosilci. Postopek čiščenja je stalno potekal skupaj z naravoslovnimi raziskavami, katerih izsledki so nas usmerjali k zbiri različnih metod in postopkov. Za večino površin, poslikanih z arhitekturnimi elementi, se je raztopina amonijevega bikarbonata izkazala kot najbolj primeren reagent, tako za odstranitev kazeina kot ostanka predhodnih restauratorskih posegov, kot tudi za problem sulfatizacije. Prisotnost sulfatov je padla iz 4,18% na 0,04%. Ionsko izmenjevalne smole niso dale željenih rezultatov. Poleg tega, da se je prisotnost sulfatov iz 4,18% znižala le na 3,44%, tudi sloja kazeina ni bilo mogoče odstraniti in po zaključenem posegu je posušena površina delovala lisasto. Za čiščenje naslikanega neba je bil izbran amonijev karbonat kot reagent, kot nosilec pa pulpa iz celuloze različnih granulacij. Pulpo iz celuloze se je naneslo na tanek sloj riževega papirja, ki smo ga predhodno položili s pomočjo omočenih čopičev. Kontaktni čas, potreben za delovanje, se je poprečno gibal od 30 minut do 2 ur. Po odstranitvi pulpe se je na površini nabrekli beljakovinski material natančno odstranilo z v vodi namočenimi morskimi gobami. Za izbiro najprimernejšega veziva za barvno uskladitev, retušo več kot 600 kvadratnih metrov poslikave, so bili izvedeni preizkusi staranja različnih veziv. Med drugimi smo preizkusili primal AC33, amonijev kazeinat, Tylose MH300, različna veziva živalskega izvora in gumi arabikum. Vezivo Tylose MH300 se je izkazalo kot najbolj stabilno in najbolj reverzibilno. Koncentracija veziva je bila nizka, pod 1%. Uporabljeno je tako, da se ga dodaja ustreznim pigmentom na paleti pred samim pričetkom retuše. Med tem posegom smo uporabljali razsvetljavo, ki je dodajala spekter svetlobe, ki je zelo podoben naravni dnevni. Pri taki osvetlitvi se pri retuširanju dosegajo preverjeno veliko boljši rezultati kot pri rumenkasti svetlobi svetil z žarilno nitko.